сейчас есть такая музыка. Это хуй своей. Robi je pa na Eisenpolu.
Просим. На железнице так вам. Ага, ага, на железнице. Да. Ага, ага. Лак. Я? Вот лак, живот, лак. Лак, он еще. Какой-то задоволен, ты еще? И он. Сюди голова. Ага. Директор лак. Який великий экстракил? Я, ну. Он великий курея. Зеленко. Скільки висок по кукірма, не повірте? Робі. Йой, це все дорогу. Натуральні. Мішим, море ставає. Море все держать, море... Море ставає. Море... А важе става, такує? Такує. Ага, окей. Терезан це відео енго господа, який був тут такого задивлення, от не, на залежності дивлення, зіру кожна. Не як заболею, як я не довідую. Мучан. Я не, весь така є. Ти вже таку політичну кажу диво, да. Вам повем, де не заболели, що ти вірите. Ти що вам повірите. Я, ну. Ні, не сам що. Роби, як то в Лублані. Я, все, я се спомнем Роби. Он дело в Лублані, а не дело он в Лублані. У Лублані дело. Он є, у бісу, блонд, не? Я. Блонд є Робі. Я. На, все це го спомнем. А, он є по суперіазні, Робі. Суперіазні, зелу приязні. Он є по високо шоло. Я. Он є високо шоло. Ну, а я зимпомню, що Робі. Так, де є, так, де є, словом, без квартири. Ви маєте тут саме високу шолу? Мімо. Мімате? Я пастеклар. Ви сте пастеклар? Ааа, ви сте пастеклар. І доля яку. Ки є па доля? Ки є там? Ні я. Ки є то? У Канді. У Канді, там от паде, ки сам зараз бив. Ки публікувінери. Я. Там то. Я sam je zrastao, jer sam taj Sardinova. Sardinova šeri. A ja? Tam ti je banka Lublanska. No. Ti išao gori ba pa nato. Ja. Posobo ti bloki, ne? Ja, na spuču po bloku. Ja. Ljubat je pa Murin. Ti je za? Za vami. Murin. Нас не веч тука, а пак... Вим, а пак... Мусич е бил. Мусич е... Шо? Мет. Па е по-мурен. И сте се влипа Гримчич е бил. Не. Гримчич е па... Как е сталка? Главни то зе, не? Ти по-виши Гримчич. Не. Лубланска банка, не? Да. Па е бла наша фиша Аушчева, не? Тако. Па е бла па от... Гринчи, озерома... Гримчич, да... Они са... Чакте мало. Кај сам рекол преда, да са бли? Гримчич. Ели, Гримчич са прав се от... Здоре, а не? Ја. Те тлале, ка сам па преда умену... Је па... Кај сам па рекол преда? Не. Ти са по Полској, а у бисо Полјаки са ми рекол, да ту нихов преим. Мрво, да са прајде. А видите, како је ту? Ја. Та стара хиша є, просто по мурні. Я все що мандарецькі є там. Мурні, це па, є па візаві, є по мурні. Мурн, Боги, Мурнов, Яни, Ваня. Ja, sve tu je, sve je znamo, sve je zelo znamo. Pod njimi doli bil pa, da, pomagaj mi. Zdaj smo pa zajebali, jaz sem povedal prega, zdaj se pa ne morem spomeni. Ne, kaj nizi doli je pa da. Na našo hiso mislite? Ne, v Kandiji doli. Aha. To pa, ki ima... Не ковинар, ковинар е бил напреј, назад е па
Ta. Murn. Murn. Bogi murnov, janja. Kako sem jaz bedak? Zgore nad nami, ja. Tu so bili skalici, je vi. Tu pa, pa v naši ulici. Za nami, tako, za nami so bili pa, kaj sem rekel prej, Grimčiči. Grimčiči, se pravi. Ja, Grimčiči je bil posmej. Murni so pa prej bili, ne? Ne vem, ja. Res? Res? Ja. Ker tele Grimčiči, ja, sej znam, kaj, sej pa povem, je se vidi definitivno do mene, da ga mojka bo veste, kaj je. Grimčič se... Primerjali z vami. Koliko let pa imate, da smo vprašali, kaj je? Jo, sem vzal v tem. Ne, ne, moram vedeti, zaradi tega, ker sem 50, da vidim, da občutim tisto razliko, ne, koliko je, koliko smo kala... 74, zapravo, vi ste 24. Vi ste videli veliko več, ko je tam okolj. Ja, no. Vi ste vse videli tam. Tako je, Grimčič. A tako je pa, ali tako? Ja, tako se vrti tam. Grimčič je, ja. Murni, Grimčič. Knapelc. Knapelc je pa original. Delavnica, dol. Je bil Krki. Kovinar, aha. Knapec. Nemo predelavni se tam bolj. Potem bi pa, pomagaj mi. Ja, jaz niti priblizno ne bi vedel, kako je. Sigurno, da vi. Knapeci so višji, ja. Tu je lep privat. Ja. Oli bi pa kovinar. Kovinar je bila pa delavnica velika. Ob Krki. Ja. Tisto ob Krki. Tu je, tu je, ki so dol zrušili, ne? Tisto. Tisto delavnica, ki so je dol dal, ne? Tu niče, ne? Ja, tam ni nič več. Ja. Tam je zdaj tis biro novo, tisto. No. Ja. In kaj je zdaj tis zgodneče? Ja. Ne, mislim, če bi vsaj zrušil tisto dol, bi novo magar naredil tako točno, ki je bil tisto. Ja. Mislim... Tako. Ne vem, kaj bi rekel. Zame je tu, mislim, ne vem. Ja, tako. Jaz sem bil sicer mulj, ko smo mi od tam šli, ne? Ja, ti sem najprej. Jaz sem hajati občutiti razliko, kakšna je, ne? Ja. Se pravi med nama, ki se tukaj kakšna razlika je, ne? In... To je zapravo je, v Orangi, ne, ko bi se tam vse tu, mislim, in delo se tam in vse tu, ne. Vi ste, mislim, tam celo življenje del, ne, ki za vas del življenja, to je novo, da ne ste, mislim, čisto. Ne, jaz pa je kaj, vi smo bili tam, ne, jaz sem pa tam, mislim, tudi moj rajon, ne. Ne, ne, so sigurno vsi poznali, ne. Dobar ni, da ne ste z moje roke tu, ne, tudi sem bil mulč, ne. Ampak, mi smo se odselili na cerko, ko sem bil jaz, kaj sem pa, ko sem pa bil star, ne, tam v enem, kaj pa vem, ne, recimo, ne vem, 11 let, ki ta adga, ne, 12 let, ki oče, oziroma 12 let, ki oče, tam je bil pa konc, ne. Pa je šlo pa vse te različe, če recimo, no, no. Že prej, no. Za 10 let, ne vem. Pa je bil vse dokonč slišenja, ne. Pa je bil treba pa je odzavec, hodec, pa začetem voziti vse, pa... Kasno je bil pa motor, kot pa tako stvari, ne. Sem tu je, kako bi rekel... Tu je, ne, tu je drugi, tretji, to je bila najlepša leta moja. To je prvi razred, drugi, tretji, četrti, ne, četrti razred je bil, pa je bil pa konc slušnjega, pa je bil pa tam 11 let, sem bi star išel pa, pošli pa na krvo, ne, na vas, ne, postalno. Ampak, koliko sem jaz preživil od zunaj takrat, ne, ko sem bil otrok, ne, mater, jaz sem bil živ, jaz sem vse tu slela, ki je, vode, ker se gre, ne? Ja, ja.
Tu sem mu je cel rajon, tla. Tu je bil vse pod kontrolom. To si mi zelo. O, voda, kaj se voda gre, pa to. Jaz sem vodo imel, jaz sem bil čist zaljubljeno vodo vedno. Jo, oče je ribo lovil. Ja, pa bi to srasla, malo se vrčniki, smo pa stali vse, kaj se je potoka, kaj se pregledali. Znovo mesto čudovito. Tu je. Zelo lepo mesto. Ja, zelo, zelo. Zelo, povejte, kako bi se od 70 se posvete tako, kako kaj je? Hvala Bogu, zelo dol. Pa od česa pa, kar vidim, da tako pote, a ne? Je tu od... Zgleda, ki je zelo redo, ne? Zelo. Postava, ne? Zelo. Je to ki povezano, recimo, te izdelo, recimo, ki je vse tam tisto delo, da se je te stavlja? Ja. Ja. Ja, tam se je vse noga. Ja, ja. Tam se skušno navada. In kje vaše veče se že trafa? Ano, na što bi trafa? Na kakvi rečeno, ono vsi? Aha. In je pa... Aha, on je pa v Ljubljani. Aha, tako pa da je v Ljubljani. Ja. Ti pa tu. Vrno poslo. Ja. Aha. Vrno je pa nekaj poslo. Da se je tule, se bom se tu spomnil. Ne, ti že, ampak je funkcija, ki se probam spomeniti. Aha. Ide ti domov, pa dam? Aha, prije pa, prije pa, da, je. Ja, ampak ono so se vzimile, ne? Ne. Niso, jaz so. Are? Are? Ne, tu pa ni res. A daj se da sreče. Se ne more biti, res? Ja. Aha. Pa je mjese, je ti bilo? Ne. A tako? Ne, ne vezave. Ne, kron je, mislim, zelo sem fan. Je, pa kaj, ni ženska, ni sebe, kaj. Ti ne mogoče? Ni toliko ni odločil. Pa je to vse, mislim, je vse ok, ne? Ne, ja in tudi, da. A pa kako je pa tu mogoče? Kako je ne mogoče? Aj mi po fizikijo, ne? Aj mi po fizikijo. Ja, to je ni za to, da si do. Kaj je to? To je stara hita. Fizika to je stara hita. To je stara hita. To je In zdaj pa vsi se zemljive? Pokojna je. Lepo vsi se.
cosa. Sai qua, ma non è così che tu hai aha, matematica. Aha, aha. Ok. Capo va se bene. Ora si va così. Aha. Cai se vedno bella, ma. No. Ja, ja, tendi. Zahtel sem, da je ziva, na primer. Tu mi je dobra stvar. Tu sem hotel reči. Tu me veseli. Zdravo, ki sem potem rekel. Ja, ona je bolj vedno, ona je bolj tu, ja. Motnega karakterja. Ja, sej mi skuđa, sej je prav. Ne bomo šla nekam v... Ja, ne, mislim, ja bi da se razmoči tle, ne. Tako je to. Попробовал на те Gledam, kje bi lahko se skoristil, pa bom pa počasno zdaj pomar. Čuje se nam, da ti jedni strehe, ki bi vidim malo mesto. Pa če se časa moram malo pogledati stvari. Pa... Ja. Ne, v bistvu, veš ti zakaj. Ja, no ja, tu je zelo dobra stvar, ampak v bistvu primerjam določene stvari. Recimo, če dobim eno informacijo iz stvari, potem potem posodobim tisti motiv, ki sem ga mu prehodil na eni stvari. Če da dobivam tudi nekaj slike, tudi v mesu, včasnih energijem in potem vidim in se pa izlagam na takve slike, če bo na tamte, včasih. Meni se malo tudi nijem, pa stvarno ima slike. Meni se zdi, da se tukaj morda bi jaz tako skoristil te ljudi, ali? Prošljamo, ampak nisem mogel. Ne bi mi znašli. Še malo pa bi do konca. Sem pa tako tip, da imam navado.
sabo veliko vode, ne. Recimo, skule bom eno tako vodo in palit to kirne spotje. In moram to, ker mislim, da imam rata. Res. A ja? Ja, vem, da je kesno, ampak je pa precej hudo. Ni dobro zadeva. Prosti smo en tak pritiski zvok. Oziroma skus ne, bom rekel, ampak če bom srečal, da mi ga nekako uspe uravnati, je pa to vse odvisno od prehrane in od gibanja. Če tega ne delam, mi ne uspe. In gre tudi noč in dan, 27 ur na dan in je to grozno. Pa imaš pa se tisto, tisto tipično, ko imajo ljudje raka, se prav na samo noga, tisto tisto. Ni prijetna stvar, zato tega je ta večerni prehod moj. Tudi eden na raku, ki se je. Pa dnevi so vroči, ki je druga stvar. Prav, jaz bi kar priporočil ljudi na nočnem pohodu. Ali se dneva ne moraš, če moraš se pa gibati. Nisem slob. To je najboljša stvar, ki ga lahko. Resno. To je, ljudje po dnev, mislim, zdaj bo za tako grozno temperaturo, se bo začelo in ljudje so vse znotraj. In je zelo nedobro stvar. Pa, dan je dan, ne? Ampak dan je vroč, ne? Zdaj zrde, ker je vroč, ne gre, ne? Po noč pa ne super, pa se pa čudim. No, na više se minja, da treba se vrči, kakoli. To se nekaj, da se vidi, zdaj se mi je skupaj. Vesel sem, da sem bil ješte super. Kati ima hiša, kati? Ti njena hiša tukaj je? Ja. A njena hiša je? Ja pa sej, pa ni poročeno. Pa je finančno zelo v redu, pa le. Ni, še. Ja ne, pa je finančno ona zelo v redu. Pa je pa zelo. No, zelo je gre. Čakaj, ampak, če se jo spomnim, zdaj se jo pa spomnim, čakaj. Če se jo spomnim, o, zdaj se jo vse prekrenim spomnim. Kaj ti je bilo? Ne, se vam bom povedal. Ja, ker zdaj se že spomnim, je zdaj pa šlumil. In tu bi je pol, se prav, se pa celo pogovarjamo, vsaj v letu 2012, da je naredila hiša tukaj. Ja, to je hiša. 2012, da? Kaj ne, sem zadel točno pa. Ampak tam na sliki je bil pa še en fan. Nekaj je bilo takrat. Jedno. Bilo je nekaj, ampak pa ni česlo. Ona je bila fanta, ja. Samo ona je sama. Wow, to je lušna ženska. Oh, je. To se spomnim. Oh, je. Zelo lušna. Ja. To fanta je lušna. Lepo dolg. Tristo. Ja, to se hišo moj na sister. Tudi je pa majka. Tudi je pa še majka. Ja, se kapi, se se prav spomnim, da se ti povem par. Pa se mi tukaj da pogovarjamo, pa ja, vaše čas je pa, ja, ja. Pa sem 36 let, ti mlado. Ja, vse se vrti. 36. Ker nisem se tam zmotil pa. Ne, vse se vrti, ja. A ti je mlada sunca pa, mislim, že mlada sem. Robi je pa starejši. Ne, Robi je pa starejši. In tu mi nije razumljivo, ker... Tu mi je pa mlajši. On je svo lusen fun. In ženski vse gledala, zanim to moram povedati. Ampak je... To je ne razumljivo, kako se bi to... Da bi jih moral biti ženih deset. Ja. To je gnivan. Je kar tam. Ja.
to je. Ja, ampak to je 20 dne, pa še zmeri. Ja, to je meni je nekaj vseh, ne. Ta sistem, ja. To bo treba spremeniti, da bo ljudje lahko živelo življenje, mislim, da vem, to je. Ti greš zdaj pa na trejče. Ne, ne, jaz sem pa zdaj v Rikla, tukaj vi. A greš se nazaj, a greš se kati? Ja, ti sem tukaj. Kati je tle. Ja. Tle, poznam tu. Ja, oni baje tle. Štap. Ja. Tle je vse ena punca, ena je vse. Ja, ena romkinja, kako je. Ja. I si je spomnil, ja, jaz si je spomnil še tri dvije jedne. Verjetno da se znate. A gremo nazaj v te smer? Ne, nazaj bom sam že, ja. Ne, okej, več, kaj sem. To je bila zanimiva stvar. In pa, se pravi, jaz sem na sredo, jaz se ti je, v tej ulici sve, ko se gre, tam se je ti, ne verim, ki se to cerkve, tada. V Slicelu? V Slicelu. Enkrat, ja, bajde je bilo tam enega leta, verjetno celo, ne vem, 98, da morda kaj tad gleda. Zdaj, nazaj, 97, da morda celo, ne vem. Sej, če se je vse napisano, ne vem, moram pogledati, če vsak je za sam leti v letu in vse te si je. Ampak, to lahko narediš, če vsak zraven, ne? Ja. Prav tako, ne, da si pa spomniš, ampak kar skupaj. To se da si tu, ne, ampak je važno tu. Ampak kaj sem hotel reči. In je ben ti je bila luč, ne, ti se punče. Res je bila luč, ne, da. Romkina. Ja, romkina. Ampak zelo lučna punča. Romkina je to lepa. Kaj ben, no, ti s tukom povedal. Ben, romkina. To lepa ženska, odvisno, no? No, no. Koliko posloti? Koliko to? Pač. In ona se je upletla v to stvar. In sredn ves, so bila tela, ki je vindišar, tudi naše hiše v tistih blokih. In se je šla dodeliti stanovanje. In ti ga niso zadeljili. In je bilo res nekrat drugo niso. Ti se to bom povedal. In pač življenje se življenje, tako naprej, tako naprej. Ti že vsi, jaz se že Romo bom rekel, po mojem, kot je živim. Bolj bi bilo za družbo celotno, da se jih tako noter integrira in da je za vse skupaj. Veste, zato, to da me zelo boli, kada se se spomnim. Te punce. Zdaj pa v eni hiši tam, vse naprej, vse naprej, vse naprej. In mrtko je tudi, mrtko je tudi vse zahaj. Ja, baš kaj. In življenje vse spremeni veliko stvari, ne? Ja, življenje se veliko stvari spremeni. Ja. Treba je pa gledati, ne, na se kot na celovito, na se pravi narod bi moral na se gledati kot na celovito, zaradi tega, ker se posebej imamo med nami že tako ljudi, ki veste, nas po nepotrebnem ponižujejo. No, to je prav dodatek zraven. Veste, recimo, no, jaz sem še povedal, no. Romi so posod po svetu, ne? Ja. Ti posod po svetu, ne? Ja. In po nepotrebnem, zato je to naša družba, bi tu morala to stvar urediti, ne? Bi ti stvar civilizirane družbe, da se uredi tako stvari. Je noben takih zapletno ne pride, se to bi se jim dati še zdravstveno, no, no, oziroma stanovansko in zaposleno politiko, da je lahko uživajo tako kot vsi drugi, se pravi, da tudi to je družba, ki se tako verjamo. Ja, ne pa, da se jih uporablja, se pravi, zlorablja. Malo jih ločujejo, ne? Ne, veste kaj je,
namenoma, zato, da se nas pol ponižuje. A veste, kaj hočem povedati? Ja. Pred nekom tam, bom reči direkten, tam iz Srbije. A ja. Ja, no. Kjer so pa Romi zelo izpostavljeni, mimo grede, in zelo imajo neurejene razmere. Tam pa sploh. Ampak nas se to izpostavlja in uporablja za primer. A zato se. Ja, ja. Iz nas se dela primer. In poleg tega se te take stvari uporablja, kot je tu, zato da se naše ljudje uničuje. Ja. Je pa druga, te pa še druga, ta srpana stvar. Dočuji. So taki ljudje med nami, ki take stvari počnejo. Ja. In je tu ena takih stvari, ki pač vse moderne družbe se z njimi svetujejo, s tem, da če to stvar, ki je, ki se nisem možno izgledati, kot urediš, s takim zadevam potem izognes in je potem veliko mladih ljudi, ki uživajo življenje in vsake družbe nekaj imet, ja. Da propade. Pa, pa ločuje se. A me zato te? Se pravi, dela se razlika med njimi. Ne veste kaj, v bistvu, tako bi rekel, se pravi, določeni politiki v Sloveniji zlorabijo njihov položaj. No, tu je dodatek, ja. No, v takem smislu. Ja. Pa izkoriščajo. Pa ne bom to politiko preveč, ki ne bi dovezil ljudi. Pa izkoriščajo. Ja. Rome se izkoriščajo, Rome zelo izkoriščajo. Ja, samo da bi ljudje tukaj Ne, v bistvu je ena katastrofa. Ja, vem, pa veste, kakšna katastrofa je? Katastrofa je, da se te ljudje imajo stanovansko neurejene razmere. No, tudi zaposlenost je neurejena. In veste, kaj je pol? Veste, kaj se zgodi? En kučen pride, en pahor pride in nas, vas po mene, postavlja eno luč, ne samo pred nami, samimi, ampak pred svetom, češ, da smo nekdo, ki noče in ne ureja takih zadev. Ki ločuje, ja. Da smo mi tisti, ki te stvari delamo, a me zastopte. No. In se jih uporabi zato, da se potem mlade ljudi pri nas tudi preko zavoda zapisovanja, da pusti brezposlene in si jih uniči popolnoma. Ja. Naše ljudi. Lučuje, oni nimajo ničesa, mi nimamo ničesa. No. Mi pa, ko se pogledamo, veste, v ogledalu, pa v tistem ogledalu noter je pa odsev vsega diskriminacija, rasizem. No. In vse take oblike, ki za nas ni česa mi nabijo, niče jih ne potrebuje za stvari, za nikogar dobre stvari mi nabijo in tudi del tega nismo. To je največja stvar. Zato, da smo bolj enaki, se pravi, ki si državi tam, ki se imenuje Srbija. Ker tam je pa res neurejeno. Ja, tam se pa res marsikaj dogaja, pa noben se ne upa s prstom pokazati. Ja, tako je. Se bojijo, ne več posla. Tu sem hotel reči. Zdaj, da ker se tu je ran, se bo imati, se gleda, se je skoraj v načinu uredi. Zdaj, da tu nobenmo nikomu dobri, se to je učinu. V Ameriki. Njihova domovina je pa Indija. Ja. Zdravo, ti se gospod, ti se so tam Metlikotova. Metlikotova je pa verjetno, ne vem, kaj. Ja ti jo mislim, da se spomnim. Ona me ne vsila v prvi razredu. Ja, ampak tam je bil enega
ne morem tega ne povejena. Sem zdaj sem trenutek, da mi to informacijo bom potegnil v njej. Ja. Dva tisoč osem, je bila pokojena, zdaj je bila. Ja, se pa najdu. Jaz se pa najdu. 2010, 2008. Tles nek se vrti, ja. Tam nekje, ja. Ja, ja. Ja, ono je bilo med najstarejšimi oči. Ja, sem se... A res? Ja, res, ja. Ani, pa... Pa nečimer. Nečimer je bil pa ravnati, ne? Aha, ja. Nečimer je bil pa ravnati, da? Kdaj pa, je pa ta gospod nečimer, se pa ne vem, da se spomni. On je bil... On je vse stanoval v šoli, prav v šoli v stanovanju. Ja, a ve, kaj je ono še? Nikaj to ne je. Ja, je... Nikaj to ve, kaj ne se rečem. Prav, ja, ona je bila SD, socialni demokrati, ne. Bolj ja. Pahor, Tanja Fajon, pol se to, ne. Ja, ja. Ja, ja. Ja, kaj sem pa vse reč, ne. Zdaj imam še ne druge informacije, ne. Prav. Ja, tu je pa sku, ne. Tu je pa sku, ne. Tu je pa sku, ne. Velik lepi dvenst in tu naprej in tu naprej in tu naprej, ne. Zdaj se tu skupa na ventini dvenstve. Zaprav, ne, tukaj ne bomo, ampak čas je malo. Ja, ampak je. Je imela sirko. Je nekaj to? Ja. Je imela? Je imela, je imela, je imela, je imela. Kaj je imela? Je imela in družinca imajo otroci, ne, v nekaj, ne. Ja, ja. Ja, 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 je imela tisti. Ja, evo, pa je tisti se kaj imela, ne. Je to nekaj po brzke, moram malo pogledati. Je nekaj to, da pride vrt. Učitelj. Pa tako? Sjeta, ja, ja, on je tudi bilo v školi. Mi smo teli. Ja, ja. Hvala Bogu, da me niso spoznale prijem. Ti bi ne bi bil sam iz sveti padal. Ja. Ja, ja. Ja, sve, jaz se nisam se da si tjeli. Pa je redovanje, da se za v muzej, ne? Ja. Ti se noben ne vedel, kaj je tazga. Sveki, ne? Ja. Tega je bilo. Tam sem se bilo bistvo težko. Sveki sem bilo, ja. Ti se nisem se zavalo, da ne ti se vedel, mater, ej. Ja, ti mrne, ti je bilo. Jaz sem dolgo dočitel, da je vse moče, kar se je smel, kar se je smel v srci. Kar se je lahko imel. Vse je dal veli. Mislim, da jaz so se oni za zavalnico in kregal. Ja. Jej. Zdaj se spomnim malo, ko je to, ja. Mislim, da je rekel muzej. Spomnim. Ja, se si želi.
je pa odjem, na to je naša kraja. In mislim, da je zelo zadovoljen, da je nova pjesa, da je to vse, super zadovoljen. Vaša žena je bolj tamo, ne? Je ona da kakšna fizika, ne? Pa, ne, ne, ne. Kaj je pa glava, ne? Je ona bila zadrži imela. A ja, ja, še se rekel. Zadrži, zadrži, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Tako ona je pa kakšna, ja. Pa kaj pa delala ona v zadrži? Ne, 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 časi, časi, časi. Ona je imela zadrži... Časi, ne rec. Ti rekao. Ne rec. Knjigovodstvo je, ja, urejala, knjige, nego, ne, knjige, pisane, ne, ampak, ja, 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 knjigovodstvo, knjigovodstvo, ja, knjigovodstvo, ja, ja, knjigovodstvo, ja, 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 kot domača, kot se bi služil. A ja? A, to pa to te išče me. To je dobro. Program. To je dobro, ne? Ja. Ed, moram je te reči. Pa vi ste zadovoljni. Gde, gde, gde se red. Pa vi ste bili zadovoljni z njo, ne? Hvala Bogu. Da, se zadovoljni. Da, se je zelo se doma. To je dobro. Da, se je doma, to je prvo. Zanima je tako, zanima je zelo. Ja, ne, vse je, ker se ona je, ona je bolj, kako je zelo. Ja. Otak od toga je ta. Tako je, osta. Osta, ja. In v službi in doma. Hvala Bogu. Že se je drži, ne? Ja, je kar zadovoljen, kar si je zadovoljen. Hvala Bogu. Tudi časi so bili. Kati je ostra. Oh, ja. Ne res. Oh, ostra. Ne. Ti ne je bolj mirna. Je to po mami pola ali kaj? Ja, verjetno, da je. Verjetno, da je. Pol je pol, po mami. Kako je po mami ime vaše želje? Milena. Milena. Ostra. Ja, ne, to že vemo. Ampak, kaj si tu? Ja, ja. To si mi pa bolj mirno. In robi je bolj. O, meni robi je pa skok. Mirno. Robi je pa skok mirno. Je. Ampak, tako, nisem. Zdaj,
zagovarja se stavo, ampak ja, za mene je zelo, zelo, zelo fečno. Jaz se bo tudi, da ti je pošlo ta zadeva, upam, da bo se kar definitivno, da se bomo se vidi. Ojo. Ker ni mi vse. Zelo mi je, mislim, da kaj, kaj ti pejš kanalim. Ejo, da se tudi, da bo kar kula in vse upam. Ljusim fanti, zelo sem fanti. Vaša žena, je bil kontrast. Ja. Vi ste ta svetu, ona je bolj taka, ona bo bolj take temne lase pa. Ja, ne? Tako ostreje ona. Ja, proti nam je... Ampak ona je imela temne lase, ne? Tako temno kompleks, ne? Ja, ni? Kostanje je tako. Bolj skoliko je. V takim stilu. Neke tazge, ja. Rjave vsi ima. Ja. Rjave, ne? Tako. Vsi imate na plave, ki so bolj tako. Ja, ja. Zato. Mi smo bolj tako robce. Ja. To je. Ti mi je to bolj zmerno. Tako. Da. Bez zapuno. Ampak, čeprav, da ona na pol obdani pa. Ona je pa, tu mi je pa zanimljivo, čeprav ona ima pa ta biro, ki je, tu je pa neka taka manjša hiša, ne da? Ja, ja. Oni manjši hiši v Ljubljani. No, ja, ja. No, pa sem se tu spomnil, ne vem, ki je, ampak vem pa, da to, vem kako izgleda, čeprav, tu pa taka manjša hiša, ki se bo. No, evo, bom, pa še tu. Je tako, ja. Zdaj pa še tu sem vam povedal. Še tu sem povedal, pa. Ja. Je malo precej dobro, pa. Ja. A še tu, a še tu, a še tu, a še tu. Arhitekt je ona? Kaj? Ili je knjigovodja? Ja, tudi knjige vodi. Aha. Čeprav, verjetno, da je ona poprisa svoje tale Je pa kakšna tačna ekonomska, ki je tako, da je kakšna računovodja, hoče nekaj, ki je tako, ali je prav knjigovodja? Knjigovodja je. A knjigovodja je. Ja, ja. Dobro, pol se nekaj pa reči vse pobolje. Ja. To je. Tega automobila se spomnim. Tri nizozemske lastnike. Ta prvi je bil en možak, ki je bil starejši. Pa je imel sladkorne bolezni. In je imel eno pomočnico. In ta je bila taka resna ženska. Katero je dobil preko mojega tega primera. A lahko pogledamo sem tale avto? Je res iz njih vzem, ki je tukaj tukaj zahvede besede. In kupila se ta avto 99. leta. Ja. Na nizu vzemskem. Tu je tale avto tukaj. Prav. Tukaj je tudi že kar nekaj časa parkiran. Ja, ne. In ta avtoček je potem gospod je umrl. Ja, on je umrl. On je umrl.
Poročila sta se, mislim, da 99. leta, to je nekaj tako, da je bilo. Ona je bila se prav mlajša, takrat, ko so se ona dva poročila, da stara pa vredno nekaj 45 let. Pa tako lepa ženska. Gospod je bil pa en, res, tak, dobrota je bil, tako bom povedal. No, in enostavno so, a je to res ta indijski avto, pol, tata je pol to. Ja. Ti pa res, ali kaj je, ali kaj je, ta je pa res dober avto. Definitivno, da jaz bi ga imel tako avto še. Dobro, in enostavno povedano, gospod je umrl, dobesedno umrl je gospod leta 2005, mislim, da je umrl. In gospod je še enkrat le prišla v nov mest. Ja. Ne. Potem je ona, se pravi, ona je bila takrat že stara, pol 55 let, gospod. Gospod je bil pa takrat verjetno star najmanj 75. Skorno je imel, umrl je. Ona ga je prodala, kupil ga je nor. Iz Nizozemske. Mlajši, ampak ta je bil nor. Dobro se je, no ti je mlajši koga, ti je bil nor. Po mojem je bil nor. Tudi se ga spomnim, je bil živ nor. Ne morem drugega reči. Ti je bil en kur sad, ki je bil nekam ni ga mu dolg ta avto. Imel ga je morda manj od enega leta, ki je tazga. Ja, in ga pa, pa zdaj. Je pa en mlad par kupil, nizozemski. Aha. Zelo lušen mlad par. Pa spet normalni, zelo taki lušni ljudje so ga kupili. A ja, pa ga imajo. Ne. Potem je pa do tega prišlo, kukor mi je bilo rečeno, da je bilo ne vem, oho, ne vem, če to sliko, ampak te se pa jih ne spomnim. Ja. Vem, da tam mlad parček je avto imel, se pravi, če bi tu pa transakcijo v tam 2000, 2007, 2008, 2010, ona dva ste ga imela definitivno, jaz mislim, da je 5 let na vrtelo, ja. Ta avtomobilče. In potem jaz ne vem, kaj se zgodilo, ampak je, no, malo zgodovina v tem avtomobilu, če pa spomnim. Tu je pa mlad nizozemski parček, ki ga je kupil. In se bi zelo lošni ljudje, malo se spomnim. Eni ljudje so pač lošni, drugi so pa norci. Ne? Ja, ne povem. Tako je. Tudi to je, se dogaja. Bilo je lošnih in dobrih in bilo je norcev. Pa tudi čudme, ne. Ti boš pa tudi lepa slišal. Ti bo pa min. Ti bo pa min, ne? Ja, to je bil pa min. Znanj. Vaš znanj? Znanjšov mlin. Znanjšov mlin? Aha. Znanec se je pisal. Znanj. Sloven. Ja. Pa je bil vedno njihov mlin tole? Ja, ti je bil prav tradicionalno. Kaj ti se je srdal avto? Ja, ja. Tukaj je bil, se pravi, prav, ne bom vseh ne bil, in je kaj se moko, ali se tako zelo, ja, ja, tako se, ne, se vidi, ja, se šli, da se moko, pa se zelo, ja, pa vse, pa, ne, ne, a re, ja, skoraj, da se tako šli, da se tako šli, lep, ne, lepo slišal, ne, bil, ne? Minus. Ja. Tako volim, ne? Pa nazaj dolje v Kovačič, minus. Pa trpim, pred krpo. Pa se vi kaj... Ja, se piša, je bil Trpinčeva, pa je bil tukaj minus. Pa se vi kaj tukaj, ko sem bil tukaj minus, je bil daj. Smišno, o, ja. Se ga postrvino, je to vam, pa gledajte. Če bi tam se postrvino, da je to ono, kaj? Ali je tu bil potek, da bi tu več je zelo, eno da? Nis, ja, veli je tu kar tudi bil. Ne vem, ne vem, zaradi tega, ker mislim, da ne bi vode, da se pogledamo po gas, da je vode
smisel, da, da poberajo veliko, zato je, da mi se vedno veliko vrti v njih. Ker jaz mislim, da ta velikan, ki se skrvi. Tukaj noter so bile, jaz mislim, da se vidim po 5 kila, mislim, da je možno še vidim za noč. Ja. Ker ljudje mislijo, da to ne, ne, ni nekaj tako, rejte, tam je grabenski potek, mislim. In tam noč so bile postrvi kraljeve take, To je najbolj kraljeva riba, ta postrv. Grabno. Na grabno, ja. V tisti mrzli vod noč. V tisti gormovju noč. Postrvi se bo noč, tam povem, take velikanske postrvi, veste. Ja, ja. Tam pa je batista, v tej bi se boli in bi vešte. Ja. Ja, ali tak je skuš. To bi vsaj enostavno povedano. Zdaj ga vidite, ali vidite je levine, nišče? Ja. Ali vidite? Ali vidite pada? Ne, da. Vse je vsake, tako se prvi. Ja, pa sam bil se gore, ne? Tukaj pa ne. Ne. In to sem hotel reči. Kaj, če bi to, nekaj ne bo vedno naredil tako, da bi lahko ljudje noter gledali, pa bi ljudje prvi pa videli. Kaj ne bi lahko zdala, recimo, da bi se videli tisto leto, da se je že plavajno, to ne je. Mislim, a ni vse v temu, da se... Da je vam potegljala. Ne, da je vam potegljala, pa recimo vse v temu, recimo, da je neka lepa zgradba in tako naprej. Ali to je tudi arhitektura, veste? Ti je tudi fina arhitektura. Pomeni se lepi, da zdaj si spas po noč. Mislim. To so zelo lepe ribe. Zame je težko. Jaz ne bom nikjer pozabil, ko sem razpeljal tam gor v Celje. Mislim, da je bilo pri Celju, da je bilo. In je bila tista voda, ko je pras šole, zgrn se razpeljal. In je vsem ti, je bila tisti potek in tisto potrbi, noter. Vem ti, ali sem jele, ali se da ti tebe, da se potrbi. Vam povem, po 5 kil, ne vem, če so da imate vzpravljali, sem mislim, če mi bo odnosil, ko da pravite. Če da ne se izpomnim, če se leta ljudi, je vzpravljali kar ne ve, če se ljudi vzpravljali. Ja. Sej mi nujne, da moram tako, sej dovolj, da sem slava noter, kad je vzpravljali ljudi, da je zapeljeno, mislim. Lep, prvod je tako. Tako je. Ja, točno. Lep je, večer je lep. Lep je lep. Ale to je to, co se jmenuje práva.
ali na redu, jer se fotografirao od zvodru, od zvodnih, da na redu, do milimetra, da je stiklo. Točno tako što se ti ide. Svenke mi na redu, nove, zruši, ti su točno na redu. Ampak točno tu kutiče. Ti je sposobno neka kutiče, ti sam se to. Zato je, ker ne umeš, nima svega. Ne umeš, ne more, kakor te stvari si se ruši. Če je zaboral z rokom, že ko nosi v smislu, potem se vse pobrige za nova, ki je zgrajena v takšnem stilu. Ja. Res, ko nimamo tega, ker bi lahko res nosil na rok, ampak stvari o tem, da se vnuka pride v nov mesto, ne? Bo hvatel nekaj videti, kaj se pravi, kaj je bilo pa prej, ne? Tole je tako, kaj je bilo prej, kaj je bilo prej. Pa tudi otrok radi vidje to, vsi radi vidje, stare tiče. Trusi pa stalo, ne? Evo. Gdje? Ampak bom popravil svojim svetom na bolje. Vse si vedno, tega si čustava, recimo, je bilo vedno kakšna parijska salama, pa svet kruh, najboljši na svetu, kam se čuke, ne? Ja, ta pa druzga. Ti si dobil, Jugoslavije ti je bilo, recimo si dobil, recimo, so me smetiske, prehrambene izdelke pa se je bil zelo na nivoju, se meni vprašal. Ja. No, ena taka je malenko se pa tudi manjala. Ampak drugače, kada bi pa kdo odlako se umrl, kak bi smisli. Ni bilo potrebe. Ja. Ne, mislim, bilo jaz, tukaj je bilo urejen. Ja. Za te stvari, zato si bila Slovenija. Tam dol pa ne vem, kako ti zavedno ni bilo, se prosi enako. Ne, je bilo nekaj pa ni bilo. Reve, da če se to pohajo, se morajo tudi, recimo, v primerjavi, da so primerjali plate, jaz spomnim, ne. Da so bile veliko više plate, da so bile dole, recimo, ne. Ja. To bo tam bilo pa cenje. Tako da vsi so nekako dobro živeli. Ti gre zdaj pa kam? Ja, jaz sem pa zdaj na Krko. Ne. Pohod. Kje? Na vas krmo. A tam imaš se? Ja, tam sem se predstavljil. A, tam bom. Stav. Ja, stav. A, stav. Je še šla, stav, a tu je dol. Tukaj. Ja. A, tu je tam. Ja. Super zol, je tu dol. Ja. Se vedno mi je dol. Jaz sem bil na to, ki je tako navjeren. Jo. Zame, da si življenje stane. Ja, jaz se, pač, jaz se tu jaz, mislim, tu jaz. Tam zdaj je tako tako. Ta lepo vasa stane. Dobre. Ej, ti pa se spod po druge. Zelo tako lepo. Tam ti gre še malo, ima še, še za pol urce, ko je. Še. Ajde, se vidimo. Lep večer, hvala lepo. Enako, za sprehod, Slovela. Za sprehod tu. Lep sprehod, Slovela. Za sprehod tu, ti nekaj nam bi se ti trepamo. O, Marija. Tu z vašimi čerkami in z vašim sinom. Tako. Tako. Ajde. Lep večer. Čau, čau. Naslednje. Ampak da vas je eno stvar vprašam. Ker se vas spomnim že zelo, zelo dolgo časa nazaj. Verjetno zelo. Ampak
tu mi je, tu, tu se vam je začelo leta 2008. Ja. Ne? Je tako? Tako je, ja. Pa ti daleč nazaj, da 14 let. A pa gledaj mi povedati, kaj se zgodilo, to mi je. Veliko stvari. Vem, veliko, veliko. Ja, ja, ampak... Ni družinsko, ni to, ni ono. Politično pa, ampak... Iz vašem zdravstvenim problemem, kakšen pa je, to mi povedate. Zdravstven? Ja. To mi povedate, kje je tukaj? No, je, je tukaj z Alzheimerjem, ali je tukaj z... ja, ti ne bi to povedat, res ne. Kje je pozabil se stvari, kje je ta obzal? Ne. Ne. Hvala Bogu, ne. Ne. Ne, samo... Občasno, kaj ne? Dogajam se pa tako. Kaj si, da imate problem z... Hojati, ne, ne grem neznano, zve neznano, ker hodim, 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 pa hodim. He, he. Tako je, veš? Ti si pa kjer letim? 71. Aha. Ja. Ja, jaz sem 56. Ja, no, no, jaz 50 bom nešto več. Malo več, pa... No, no. Ja, jem 20. Ja. 20 dana. Ja, tako je to. Vse se bom vrtila. Ja, jaz se vas še spomnim, ko ste bil v tip-top kondiciji. Ja. Ja, potem ne znamo, vi ste vse okej. Ja, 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 tale. Prva hiša je ulica. Ja. Prva hiša je moja. A to se bo pisao, kako je to rozno? Rozno, rozno. Ja se malo premislim. Ja se tu probam, tu, tu probam. Ne od tje, ampak probam, da se tukaj se vas spomnim. No, no, no. 90, da pišem, da vse tu se spomnim. Ja. Joj, vas se spomnim, mene izmed prvi. Kaj je bila situacija politična zelo obarvana? Ja. To je. Ampak pustimo to, ker naj bi vam brez koga nared dolgo, ker ne vem, kako kakšna situacija. Imate kje otrok? No, no. Aha, čerko imate. Sina. Ampak čerko imate. Ja, Kati. Kati je, je, je v šoli. Učiteljica je. Ja. Ja, ona je... Sini je pa mlajša, Sini. A dve imate? Robi je pa starejši. Dve štirke imate? Aha, dve štirke imate. Kati pa Tini. Kati pa Tini. Pa Robi. Pa Robi. Robi je pa na Eisenpolu. Prvalni. Prosim? Na železnici prvalni. Aha, aha, na železnici. Ja. Ha, ha, ha. Vlak. Ja? Vod, vlak, prevod, vlak. Vlak, oni vse. Kako je pa zadovoljen te vse? Ti, on, on. Tu je njegova. Aha. Življenjska stvar. Vlak. Ok, velik ekstra kil? Ja, no. On, on, on velik ureja. Zelenko. Koliko je visok pa koliko kil ima mi povedati? Robi. Joj, to se zadovolj, da ti radi. Mislim, mora stava je. Mora se držati, mora... Mora stava je. Mora, mora... A vaš je stava, tako je? Tako je. Aha, ok. Mm-hmm. Ker znam se vidi enega gospoda, ki je bil tudi to zadevoj not, ne? In ja. Na železni se je delo in je zelo grozno. Nekaj zabolelo, ki sem ga videl. Je bil... Močan. Preveč. Ja, ne, ne, veste kaj je. Tu, ja, no, tu je no. Tako politična ta zadeva, da ja, je, vam povem, da, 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 da ne zaboleli, ko sem vidite. Ne, tu vam povedal, ker... Ja, no. Ni, mislim, tu... No, bi je pa... ...on to v glavi. To je zelo dobro. Ja, sej, jaz se spomnim Robija zdaj. Samo on dela v Ljubljani, ne dela on v Ljubljani. Ja, ja. V Ljubljani dela. On je v bistvu tako blond, ne? Ja. Blond je Robi. Ja. Na, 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 se se ga spomnim. On je... A, on je bil pa super jazen, Robi. On je... Super jazen, zelo, zelo prijazen. No, no. On ima pa visoko šolo. Ja, ja. On ima visoko šolo. On
No, I haven't born with a glove. Так, я так люди я словом Бастафера. Ви имате ти сама висока шола. Мимо. Мимо те? Мимо сте клар. Ви сте па сте клар. Ааа, ви сте па сте клар. И доле ако. Ке е па доле? Ке е там? Ния. Ке е то? У Канди. У Канди, там от паде, ке съм зелен бил. Ке са бликовинари. Ja, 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 ja. Tam to. Ja sam izrastao, jer sam to iz Sardinova. Sardinova čeri. A ja? Tam ti je banka Lublanska, no, no, gdje sam išao no. Gori dva panaka. Ja. Ja. Posobo ti bloki, ne? Ja, na stupu po bloku. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ljubat je pa Murin. Kje je za? Za vami. Ja, Murin. Nas ni več tukaj, ampak... Vem, ampak... Mušič je bil. Mušič je... So... Med... Tvoj pa Murin. Ti ste se bili pa Grim... Grimšič je bil. Ne. Grimšič je pa... Tako je stavka. Glas mi to zdaj, ne? Ti pa Viši, Grimšič. Ne. Ljubljanska banka, ne? Ja. Torej, ne? Pa je bila naša Fisa Avščeva, ne? Tako. Pa je bila pa od... Grimši, oziroma... Grimšič, oni so... Čakajte malo. Kaj sem rekel prej, da so bili? Grimšič. Eni, Grimšič se pravi so z Dore, a ne? Ja. Te tlele, ki sem pa prej vmenil... Je pa... Kaj sem pa rekel prej? Ne. Tis, po Poljsku je, v bistvu Poljaki so mi rekli, da je to njihov prejimk. Ja, ne. A veste, kako je to? Ja. Ta stara hiša je, to so pa Murni. Ja, te so mandareski je tam. Murni so pa, je pa vizavi, je pa Murni. Murni, Bogi Murnov, Jani, Vanja. Ja, se tu je, se je znano, se je zelo, zelo znano. Pod njimi doli je bil pa, da, pomagaj mi. Zdaj smo pa zajebali. Jaz sem povedal prega, zdaj se pa ne morem spomeni. Ne, kaj nizi doli je pa da. Na našo hiso mislite? Ne, v Kandiji doli. Aha. To pa, ki ima... Ne kovinar, kovinar je bil naprej, nazaj pa ta Murn. Murn, Bogi Murnov, pa Janja. Tako sem jaz bedak. Zgore nad nami, ja. Tu so bili skalitski jevi. Tu pa v naši uži. Za nami, tako, za nami so bili pa, kaj sem rekel prej, Grimšiči. Grimšiči, se pravi. Ja, Grimšiči je bil kasnej. Murni so pa predili, ne? Ne vem, res? Res? Ja. Ker tele Grimšiči, ja, kaj znam, kaj, kaj pa vem, je se vi definitivno z odmeno, da ga mojko bo veste, kaj je. Grimšič so... To je narjavi z vami. Kolik ves pa imate, da smo vprašali, kaj res? Ne, moram vedeti, zato tega, ker jaz sem 50, da vidim, da občutim tisto razliko, ne, kolik je, kolik smo kala... 74, zapravo, vi ste 24, vi ste videli veliko več, kot jaz tam. Ja, no. Vi ste vse videli tam. Tako je, Grimšič, tako sem. A tako je pa, ali tako? Ja, tako sem vrtil tam. Grimšič je, ne. Murni, Grimšič, Knapelc. Knapelc je pa original. Delavnica, dol, bil kovinar. Aha. Knapelc. Ne bo pa delavnica tam dol. Posebni pa, pomagaj mi. Yeah.
Niti približno ne bi vedel, kako je. Sigurno, da vi. Knafljci so višji, ja. Tu je bilo privat, ja. Potem bi pa kovinar. Kovinar je bila pa delavnica velika, ob Krki. Ja, ja, ja. Tisto ob Krki. Tu je, tu je, ki so dol zrušili, ne, tisto. Tisto delavnico so je dol dal, ne. Tu niče, ne. Ja, tam ni nič več. Ja, ja. Tam je zdaj tist biro novo, tisto. No, no. Ja. In kaj je zdaj ti izgodneš? Ja. Se se vrdi. Ne, mislim, če bi vsaj zrušil tisto dol, ja. Bi novo, magar naredil tako točno, ki je bil tisto. Ja. Mislim, tako, tako. Ne vem, ne vem, ne vem, kaj bi rekel. Za me je tu, mislim, ne vem. Ja, ja, tako. Jaz sem bil sicer mulj, ko smo mi od tam šli, ne? Ja, ti sem dvajet. Jaz sem hajati občutiti razliko, kakšna je, ne? Ja, ja. Se pravi med nama, ki se tukaj, kakšna razlika je, ne? In, to se prav je, v Orangi, ne? Ko bi se tam vse tu, mislim, in delo se tam in vse tu, ne? Vse, mislim, tam celo življenje del, ne? Ti za vas del življenja, to je novo, da nešto mislim, ti. Ne, jaz pa kaj, ti smo vse. Ne, jaz sem pa tam, mislim, tudi moj rajon, ne. Ne, ne. Ne, so sigurno vsi poznali, ne. Ne, bed ni, da ne spet moje roke tu, ne. To sem bil mulč, ne. Ampak, mi smo se čelili na celko, ko sem bil jaz. Kaj sem pa, ko sem pa bil str, ne, tam v enem, kaj pa vem, ne. Recimo, ne vem, najlepši tazga, ne. 12 let je oče, oziroma 12 let je oče, tam je bil pa kon. Pa je šlo pa še peti razred, ki se recimo, no, no. Že prej, no. Za 10 let, ne vem. Pa je bil še na konc tisnega, ne. Pa je bil treba pa je delet, hodet, pa začetem voziti vse, pa kasno je bil pa motor, kot pa tako stvari, ne. Sem tu je, kako bi rekel, tu je, ne, tu je drugi, tretji, to so bila najlepša leta moja. Tu je prvi razred, drugi, tretji, četrti, ne, četrti razred je bil, pa je bil pa konc slušnjega, pa je bil pa tam 11 let, sem bi šel šel pa, šel pa na krvo, ne, na vas, ne, postalno. Ampak, koliko sem jaz preživil od zuni takrat, ne, ko sem bil otrok, ne. Mater, jaz sem bil živ, jaz sem vse tu slela, ki je vode, kar se gre, ne. Ja, ja. Tu sem mu je cel rajon tle, tu je bil vse pod kontrolo, čisto. Do si gre. O, voda, kar se vode gre, pa tu, jaz sem bil, jaz sem vodo imel, jaz sem bil čist zaljubljeno vodo vedno. Ja, ja. Joče je ribo lovil. Ja, sem bil to otrok, saj malo se vrčniki, smo pa stali vse vse, ki si je potoka, ki je vse pregledal. V novom mestu čudovič, tu je zelo lepo mesto. Ja, zelo, zelo. Zelo, povejte, kako bi se ob 70, ko se čuta tako, kako kaj je? Hvala Bogu, zelo dol. Pa od česa pa, kar vidim, da tako pote, ne? Je tu od... Kaj zgleda, kaj zelo redo, ne? Kaj bi zelo... No. Postava, ne? Kaj zelo... Je to ti povezano, recimo, tu z delom, recimo, ki je tam tisto delo, da se je ti ta zgodb? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, tam se je vse na gaz. Ja, ja. Tam je, tam je na gaz. Na gaz. Tam se
custa 9 horas. Não. O que é? O que é? Vasta deixa de se trocar, né? Na chuva de troca. Na casa de você? Não, não, aqui. Aham. E aqui está... O... Ah, se ocupa do Lublano. Yeah. Sim. Sim, para tudo. Vamos ao próximo. Vai falar, mano, aqui não faço o tema. Aqui é matemática, né? Aham, matemática, aham. Ok. Aqui é só... Matemática. Eu sou do Ezila, na prima, que me dá obra de fora. Sim, falta ele. Uma vez que eu vi. Geral, que se importa em resto. Já, já, já. Ona é boledno. Ona é burtu, já. Motem do caráter. Já sei, me escuta. Já sei, pronto. Já sei, sei. Já sei, pronto. Sempre. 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 Sempre
Ja, ne, mislim, ja bi da se izmeti tle, ne. Bom poprobal nekje Brnica nazaj. Na strani izpreča prvo. Gledam, kje bi lahko se skoristil. Pa bom pa počas nazaj. Čuje se nam, da ti je jedni strehe, ki bi videl malo možno. Pa če se časa moram malo pogledati stvari. Pa... Ne, v bistvu, veš kaj zakaj. Ja, no ja, tu je zelo dobra stvar, ampak v bistvu primerjam določene stvari. Recimo, če dobim eno informacijo iz stvari, potem potem posodobim tisti motiv, ki sem ga mogel predhodno v eni stvari. Če bi dobivam tisti nekaj slike, tudi to mesto, včasih nisem naredim in potem vidim in se pa izlagam na takšne slike, če bo na tamte. Ne, sem malo tudi nijem, pa stvarno ima slike. Ne, sem tudi začutil, morda bi jaz tako skoristil te ljudi, ali. Prosim, ampak nisem mogel. Ne bi mi znašel, še malo pa bi do konca. Sem pa tako tip, da imam na vado, sabo veliko vode, ne. Recimo, skoraj imam tako vodo in palit to firme spotje. In moram to, ker mislim, da imam rato. Res. A ja? Ja, vem, da je kesno, ampak je pa precej hudo. Ni dobro zadeva. Prosti smo en tak pritisk zvok. Oziroma skuš ne, bom rekel, ampak če bom srečal, da mi ga nekako uspe uravnati, je pa to vse odvisno od prehrane in od gibanja. Če tega ne delam, mi ne uspe. In gre tudi noč in dan, 27 ur na dan in je to grozno. Pa imaš pa se tisto fizično, ki imajo ljudje raka, se prav na samo noga, tisto. Ni prijetna stvar, zato je ta večerni prehod moj. Tudi eden na razni prehod. Pa dnevi so vroči, ki je druga stvar. To je bi kar ti vročil ljudi na nočnem pohodu. Ali ti dnev ne moraš, ti moraš se pa gibati. To je najboljša stvar, ki je lahko. Resno. To je... Ljudje v dnev nisem... Zdaj bo za takšne grozne temperature, se bo začelo in ljudje so vse znotraj, ne, in je zelo nedobro stvar. Tak, dan je dan, ne,
ampak dan je vrot, ne. Zdaj zardeja, ker je vrot, ne gre, ne. Po noč pa ne super, pa se pa čudim. No, na višu se njima je, da treba se vrliči, kakoli. Zato se ne pravim, da se nekaj izdaj, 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 super. A njena hita je. Ja pa sej, pa ni poročeno. Pa je finančno zelo v redu, pa da. Ja ne, pa je finančno ona zelo v redu. Pa da bo. Čakaj, ampak, če se jo spomnim, zdaj se jo pa spomnim, čakaj. Če se jo spomnim, o, zdaj se jo vse prekomnim spomnim. Ne se vam bom povedal. Ja. Ker zdaj se že spomnim, je že pa šlumil. In tu bi je pol, se prav, se pa celo pogovarjamo, vsaj v letu 2012, da je naredila hiše tukaj. Ja, tam hiša. 2012, da? Kaj ne, sem zadel točno pol. Uh-huh. Ampak tam na sliki je bil pa še en fan. Nekaj je bilo takrat. Jedno. Bilo je nekaj, ampak to ni nič je šlo. Ona je imela fanta, ja. Ja. Samo ona je samo. Wow, to je lušna ženska. Oh, yeah. To se spomnim. Oh, yeah. Zelo lušna. Ja. To fanta je lušna. Ne bo dolg. Lišta. Ja, to se hišo moj na sice. Ti je pa majka. Ti je pa še majka. Ja, se kati, se se prav spomni, se da se ti povem pol, pa se mi tukaj pogovarjamo pol, ja, pa se kati je pol, ja, ja, pa sem 36 let, ti mlado. Ja, se se vrti. 36, se nisem se tam zmotil pa. Ne, ne se vrti, ja. A ti je mlada punca pa, mislim, ti je mlada se, mislim. Robi je pa starejši. Ne, Robi je pa starejši. In tu mi nije razumljivo, kar... Mi je pa mlajši. On je svo lusen fan. In ženski vse gleda, razumim, to moram povedati. Ampak je... Tu mi nije razumljivo, kako se bi se... Da bi jih moral biti ženi deset. Ja. To je gnjivan. Ja, ampak to je mlajši od mene, pa se zmeri. Ja, to je meni je nekaj vseh, ne. Ta sistem, ki bo treba spremeniti, da bo ljudje lahko živelo življenje, mislim, da vem, to je. Ti greš zdaj pa naprej še. Ne, ne, jaz sem pa zdaj v Rikla, tukaj vi. A greš se nazaj, a greš se stati? Kati je tle. Ja. Ja, to znam tu. Ja, oni imajo tle poznam. Štap. Ja. Tale je vse ena punca, ena je vse. Ja, ena romkinja, kako je. Ja. I si je spomnil, ja, jaz si je spomnil še tri dvije je ime. Verjetno da se znate. A gremo nazaj v to smer? Ne, nazaj bom sam že, ja. Ima kaj več, kaj sem. To je bila zanimiva stvar. In pa, se pravi, jaz sem na sredi, jaz se ti je, v tej ulici sve, ko se gre, tam se je ti, ne verim, ko se to cerkve, tada. V Slikelu? V Slikelu. Enkrat, ja, bajde je bilo tam enega leta, verjetno celo, ne vem, 98, da morda kaj tad gleda. Ne, zel, nazaj. 97, da morda celo, ne vem. Sej, če se je vse napisano, ne vem, moram pogledati, vsak za sad let v letu in vse kje si je. Ampak, to lahko narediš, če je toliko zdrav, ne?
Ja. Prav tako, ne, da si pa spomniš, ampak kar skupaj. To se da ti spomni, ne, ampak je važno tu. Ampak kaj sem hotel reči. In je ben ti je bila luz, ne, ti se punče. Res je bila luz, ne, da. Romtina. Romtina. Ampak zelo lusna punča. Romtina so lepe. Saj ben, no, ti skupaj povedal. Ben, Romtina, to lepa ženska, odvisno, no? No, no. Koliko posoče? Koliko to? Pač. In ona se je vkletla v to stvar. Ja. In sredn ves, so bila tela, ki je vindišer, ja, tudi naše hiše v tistih blokih. Ja. In se je šatel dodeliti stanovanje. In ti ga niso razdelili. In je bilo res metro drugo nič. Tako se bom povedal. Ja. In pač, življenje se življenje, tako naprej, tako naprej. Če že vsi, to se je, že Romo bom rekel, po mojem, tudi je zvizno. Bolj bi bilo za družbo celotno, da se jih tako noter integrira in da je za vse skupaj. Veste, da to, to da me zelo boli, kaj, če se spomnim. Te punce. Da. Zdaj pa v eni slišči tam in še naprej, še naprej, še naprej. In mrtko je tudi, mrtko je tudi še za vas. Ja, baš kaj. In življenje vse spremeni veliko stvari, ne? Ja, življenje so veliko stvari spremeni. Ja. Treba je pa gledati, ne, na se kot na celovite, na se pravi narod bi mora na se gledati kot na celovite, zaradi tega, ker se posebej imamo med nami že taki ljudi, ki se nas po nepotrebnem ponižujejo. No, to je prav, kot dodatek zraven. Veste, recimo, no, jaz sem si to povedal, no. Romi so posod po svetu, ne? Ja. Tis posod po svetu, ne? Ja. In po nepotrebnem, zato je to naša družba, bi tu morala to stvar urediti, ne? Bi tis stvar civilizirane družbe, da se uredi tako stvari. Je noben kakšni zaplesno ne pride, se pa bi se jim dati se zdravstveno, no, no, veroma stanovansko in zaposleno politiko, da je lahko uživajo tako kot vsi drugi, se pravi, da se tudi to je drug, da se tako verjamo. Ja, ne pa, da se jih uporablja, se pravi, zlorablja. Malo jih ločujejo, ne? Ne, veste kaj je namenoma? Ja. Zato, da se nas pa ponižuje. A veste kaj hočem povedati? Ja. Pred nekom tam, bom no, bil čist direkten tam iz Srbije. A ja. Ja, no. Kjer so pa Romi zelo izpostavljeni, mimo grede, ja, in zelo imajo neurejene razmere. Tam pa spod. Ampak nas se to izpostavlja in uporablja za primer, a za to ja, ja. Iz nas se dela primer. In poleg tega se te take stvari uporablja, kot je tu, zato da se naše ljudje uničuje. Ja. Je pa druga, ki je pa še bolj katastrofalna stvar. Ljučuji. So taki ljudje med nami, ki take stvari počnejo. Ja. In je tu ena takih stvari, ki pač vse moderne družbe se z njimi spoštujejo, s tem, da vse to stvar, ki je sicer nisem možno izgledati, kot urediš, da se takim zadevam potem izogneš. In je potem veliko mladih ljudi, ki uživajo življenje in take družbe nekaj imeti. Ja, da propade, da. Pa ločuje se. A me ja, zato te, se pravi, kako hočeš. Se razlika med njimi. Ne, veste kaj, v bistvu, tako bi rekel, se pravi, določeni politiki v Sloveniji zlorabijo njihov položaj. No, zato, tu je dodatek, ja. No, no, to, no, v takom smislu. Ja, ja. Pa izkoriščaj. Pa ne bom to v politiko preveč, ki ne bi rad dovizil ljudi. Pa izkoriščaj. Ja, ja, ja.
Rome si iscurisce, Rome se lo iscurisce. Ja, non muda di dietro che lo iscuri. Ne. Mislim, ne, u bistvu je jedna katastrofa. Ja, vem, pa... A veste kakva katastrofa je? Katastrofa je da se te ljudi imaju stanovansko neurejene razmere. No, tu je zaposlenost tu je neurejena. In veste kaj je pol? Veste kaj se zgodi? En kučan pride, en pahor pride in nas, vas po mene, postavlja eno luč, ne samo pred nami, samimi, ampak pred svetom, češ, da smo nekdo, ki noče in ne ureja takih zadev. Ki ločuje, ja. Da smo mi tisti, ki te stvari delamo. A me zastopite? No, no. In se jih uporabi zato, da se potem mlade ljudi pri nas tudi preko zavoda zaposlovanja zapusti brezposelne in si jih uničke polnoma. Ja. Naše ljudi. Ločuje, oni nimajo ničesa, mi nimamo ničesa. No, no. Mi pa, ko se pogledamo, veste, v ogledalu, pa v tistem ogledalu noter je pa odsev vsega diskriminacija, no, rasizem. No, no. In vse take oblike, ki za nas ni česa ne naredijo, vse jih ne potrebuje za stvari, za nikogar dobre stvari ne naredijo. In tudi del tega nismo. To je največja stvar. Zato, da smo bolj enaki, se pravi, tisti državi tam, ki se imenuje Srbija. Ker tam je pa res neurejeno. Ja, tam to. Se pa res marsikaj dogaja, pa noben se ne upa s prstom pokazati. Ja, tako je. Ker se bojijo, njih ne več. Ja, to. Tako je. Tu sem hotel reči. Zdaj, da se še je ram, se bojo masno se gledati in skoraj, da se ne uredi. Ono se tu ne bomo nikomu dobro izporiti. Zdaj pa Romi so posod. Romi so no. Nemci je bio. Romi so... Meriči. V Austriji, v Ameriki. Njihova domovina je pa Indija. Ja. Tisa gospa v tisuća tam Metlikotova je pa verjetno, ne vem kaj je ti jo mislim, da se spomnim ona me ne stila u prvi razredu ja, ampak sam u Kiranga jasno, da vam tega ne povejem. Sam zdaj sam trenutek, da mi pol informacije vam potegnuo njej. Ona... Ja... Dva tisuća osam, je bila pokojena, zdaj je bila. Ja. Ja, se pa najde. Jaz sem pa najdu. 2007, 2008. Tles nek se vrti, ja. Tam nekje je, ja. Ja, ja. Ja, ono je bilo med najstarejšimi učitelji. Ja, sem se... A res? Ja, res, ja. Ani, pa... Pa, nekimer. Recimo je bil pa ravnati, ne? Aha, je ne. Recimo je bil pa ravnati, da? Kdaj pa, kdaj pa, kaj bi spozno čistil, se pa ne vem, kaj bi spomnil. On je bil, on je skušaj stanoval v šoli, prav v šoli stanovanje. Ja, veli. A ne? Ja, ja, ne. Aha. Nikad to... Ja... Gdje ga sve
je kaj naj se rečem, se pravi, ja, ona je bila SD, socialni demokrati, ne. Bože, ja. Pahor, Tanja Fajon, pol se to, ne. Ja, ja. Ampak, ja, kaj sem pravi se reči, ne. Zdaj imam še ne druge informacije, ne. Ja, to je pa tu, ne. To je pa tu, ne. To je pa tu, ne. Veliko lepi dvenski in tako naprej in tako naprej in tako naprej, ne. Zdaj se tu skupa na ventini dvenski. Se pravi, ne, tako ne bomo, ampak čas je malo. Ja, ampak je. Je imela sirko. Je imela to? Ja. Je imela? Je imela, je imela, je imela, je imela. Je imela? Je imela in družinca imajo otroci, ne, v nekaj, ne. Ja, ja. Ja, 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 je imela tisti. Ja, evo, pa je tisti se tako imela, ne. Ti se tako pobrstam, moram malo pogledati. Je tako to imela. Pa pride vrt. Učitelj. A tako je to. Ja, ja, on je tudi v školi. Mi smo sedi. Ja, hvala Bogu, da me niso spoznale prijem. Ti bi ne bi bil sam in sve, ti pada. Ja. Ja, ja. Ja, sve, jaz sem nisem ti da si tjela. Moje redovanje, da se za v muzej, ne? Ja. Ti se noben ni vedel, kaj tam zga. Vreki, ne? Ja. Tega je bilo. Tam sem se bilo bilo težko. Vreki sem bilo, ne? Ti se nisem izdravalo, da ne ti se vedel, matere. Timer, ne si bil. Jaz sem dolgo odrečil, da je vse emocije, kar se je smel. Kar se je smel v srcu. Kar se jih lahko imeli. To je vse dal veli. Mislim, da jaz so se oni zavzdovali, da so jih kregali. Ja. Zdaj se spomnim malo, kako je vse, ja. Mislim, da je redel v muzeju. Zdaj je bolj tako, ne? Ej, ona bila kakšna v fizika? Ne, pa ne, nizga. Ja, kaj je pa glava? Ona je bila zadrži imela. A ja, ja, še se reče, zadrži, zadrži, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Tako ona je pa kakšna, ja. Osta. Kaj pa delala ona v zadrži? Ne, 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 časi, časi, časi. Ona je imela v zadrži... Časi, ne reč. Ne reč. Knjigovodstvo je. Ja. Urejela. Knjige. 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 Ne, ampak... Ja, ja. Ja, ja. Zaratelje, zaratelje. Knjigovodstvo. Knjigovodstvo. Ja, knjigovodstvo, ja. Ja, se je zgodno. Zdjelo. A, ostrelo. Je bila, ne? Je bila. Kot doma, tako tudi tu. A ja? Oh.
to je to te instrument. To je dobro. Program. To je dobro, ne? Ja. Eš, moram je te... Pa vi ste zadovoljni. Gdje se red. Pa vi ste bi zadovoljni njo, ne? Hvala Bogu. Da se zadovoljni. Ja, to je dobro. Ja, to je dobro. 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 Kati je ostra. Oh, ja. Ne. Nije res. Ostra. Ne. Ti ne je vulmjerna. Je to po mami pala, ali kaj? Ja, verjetno da je. Verjetno da je. Pa je pala, po mami. Kako je po mami ime vaše želice? Milena. Milena? Ostra. Ja, ne, tu živemo. Ampak, kaj tu? Ja, ja. To si mi pa bolj verno. In robi je bolj. O, meni robi je pa skoč. Verni. Robi je pa skoč njeno. Je, je. Ampak, tako nisem. Zagovarja se stav, ampak za mene je zelo, zelo, zelo fečno. Jaz se bo to, da ti je pošlo. Ta zadeva upam, da bo se kaj definitivno, da se bomo se vidjeti. Ojo, ker ni vse, zelo mi je, mislim, da kaj, če se tej skanje bomo, ojo, da se tudi, da bo kar skoro in to pa ne. Zelo sem fante, zelo sem fante. Vaša žena, vaša žena je zdi, biti kontrast. Vi ste tako svetu. Ona je bolj taka, ona bo bolj take temne lase pa. Ja, ne? Pa ostreje ona. Ja. Preti, ampak ona je imela temne lase, ne? Tako temno kompleks, ne? Ja. Ni? Kostanjev je tako. Bolj skoliko je. V takim stilu. Neke tazve, ja. Rjave oči ima. Ja. Rjave, ne? Tako. Če vi imate na plave, vi ste bolj tako. Ja, ja. Zato. Mi smo bolj tako robce. Ja. To je. Ti mi je to bolj zmerno. Tako. Zato. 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 Ampak, čeprav, da ona na to ljubljani pa. Ja,
Ja, to je pa v bistvu se vem, ona je pa, to mi je pa zanimljivo, čeprav ona ima pa ta biro, ki je, to je pa neka taka manjša hiša, ne da? Ja, ja. Oni manjši hiši v Ljubljani. No, ja, ja. No, pa sem se tu spomnil, ne vem, ki je to je, ampak vem pa, da to, ja, ja. Vem, kako izgleda, se pravi. To pa taka manjša hiša, ki se mora. No, evo, bom pa še tu. Gdje tako, ja. Gdje pa še tu sem vam povedal. Še tu sem povedal, pa. Ja. Ide malo precej dobro, pa. Ja. Aha, tu, aha, tu, aha, tu, aha, tu, aha, tu. Arhitekt je ona, ali? Kaj? Ili je knjigovodja, ali kaj? Ja, tudi knjige vodi. Aha. Se pravi, verjetno, da je ona poprisa svoje tale, da ima kakšno tačno ekonomsko, ali je takže, da je kakšno računovodje hoče nosi, ali je takže, ali je prav knjigovodje. Knjigovodje je ona. A knjigovodje je. Ja, ja. Dobro, pol se nas pa reči vse pogledi. Ja. Tako. Nika tega automobila se spomnim. Tri nizozemske lastnike. Ta prvi je bil en možak, ki je bil starejši. Pa je imel sladkorne bolezni. In je imel eno pomočnico. In ta je bila taka resna ženska. Katero je bil preko mojega tega primera. A lahko pogledamo sem tale avto. Je res iz njih vzem, ki je tu tjela zahvede besede. In kupila se ta avto 99 leta. Ja. Na nizu vzem. Tu je tale avto. Prav. Tukaj je tudi že kar nekaj časa parkiran. Je, ja, vse. In ta avtoček je potem gospod je umrl. Ja, on je umrl. Poročila so se, mislim, da 99. leta, to je nekaj tazga, da je bilo. On je bila se prav mlajša, takrat, ko so se on bila poročila, da stara pa verjetno nekaj 45 let. Pa kako lepa ženska. Gospod je bil pa en, res, tak, dobrota je bil, kako bi povedal. No, in enostavno so, a je to res ta indijski avto, pol, tata je pol tu. Ja. Ti pa res, ali kaj je, ta je pa res dober avto. Definitivno, da jaz bi ga imel takle avto še. Dobro, in enostavno povedano, gospod je umrl, dobesedno umrl, je gospod leta 2005 nisem bi umrl. In gospod je še enkrat le prišla v nov mest. Ja. Ne. Potem je ona, se pravi, ona je bila takrat že stara, pol 55 let, gospod. Gospod je bil pa takrat verjetno star najmanj 75. Kot skorno je imel, umrl je. Ona ga je prodala, kupil ga je nor. Iz Nizozemske. A je pa... Mlajši, ampak taj je bil nor. Dobro se je, no to je pa mlajši koba. Je bil nor, po mojem je bil nor. Tukaj naj ga spomnim je bil... Živ nor, ne morem drugega reči. Ja. Tu je bil en tu vsak, da je bilo ni samo strah. In
Njega mu dolg ta avto. Njega je morda manj od enega leta, kaj tazga. Ja, in drugo pa, pa zdaj. Je pa en mlad par, ko je po nizozemski. Aha. Zelo lušen mlad par. Pa spet normalni, zelo taki lušni ljudje so ga kupili. A ja, pa ga imajo od tega. Ne. Potem je pa do tega prišlo, kukor mi je bilo rečeno, da je bilo, ne vem, oho, ne vem, če to sliko, ampak te se pa jih ne spomnim. Ja. Vem, da tam mlad parče, ki je avto imel, se pravi, če bi tu pa transakcijo v tam 2000, 2007, 2008, 2010, Ona dva ste ga imela definitivno, jaz mislim, da je ne 5 let na vrtilo ja. Ta automobilka. A, in, in potem jaz ne vem, kaj se zgodilo, ampak je... No, malo zgodovino v tem automobilu, če pa spomnim. Tu je pa mlad nizozemski parče, ki ga je kupil. In se bi zelo lušni ljudje, no, če se spomnim. Eni ljudje so pač lošni, drugi so pa norci. Ja, ne povem. Ko je? Tudi to je, se dogaja. Bilo je lošnih in dobrih in, in bilo je norcev. Pa tudi čud me ne. Ne. Ja. Pač, bilo je tako. Ti boš pa tudi leta slišal. Ne, ne, ne. Ti bo pa min. Ti bo pa min, ne? Ja, to je bil pa min. Man. Vaš znanč? Znančev mlin. Znančev mlin? Aha. Znanec se je pisao. Znanec. Zdravenc. Ja. Pa je bil vedno njihov mlin tole? Ja, je bil prav tradicionalno, kot je se je dal avto. Ja, ja. Prav, prav, tukaj je bil se prav, prav, ne vam je vse, je bil In je kaj se moko, ali ti tako gledamo na take sedme. Se vidi, ali se šetla se moko, pa se gledamo, ja. Ha, vse je to. Ne, ne, A re? Ja. Ja. Tako da sem se kakšno šutil, že. Lep, ne? Lepo slišal. Ja, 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 ja. Bil, ne? Mlino. Ja. Ja. Kratka voda, ne? Pa nazaj dolje v Kovačič in pa Trpin, pred Krko. Pa se vi kaj... Zato je piša, je bil Trpinčeva, pa je bil Kupin. Pa se vi kaj tukaj, ko sem bil Kupin, je bilo je kdaj? Mislim, o, ja. Se ga po Srvino, je to vam? Pa gledajte, se bi tam se po Srvino. Kratka voda. Ali je tu bil posel, da bi tu več bil zelo enega? Nis, ja, verjetno sam tu bil. Ne vem, ne vem, zaradi tega, ker mislim, da dobiti vode, da se pobere tamo pogaz, da je tudi vode, mislim, da je pobere velik, zaradi tega mislim, da je tudi veliko več bil. Ker jaz mislim, da je ta velikan, da se skrvi. Tudi si noter so bile, jaz mislim, da se vidim, da se skira, mislim. Zelo znam se ribe noč. Ja. Ker ljudje mislijo, da to ne, ne, ni, ni se tako, rejte, tam je grabenski potek in ti. Ja. In tam noč se bila po srvi kraljeve take. Ja, ja, to je najbolj kraljeva riba ta po srvi. Ja, na grabno, ja. V tisti mrz život noč. V tisti gormovju noč. Postavili se bo noč, kom povem, tako je velikanski postavili, veste. Ja, ja. Kom pade je batista, vse je bilo bolje in bilo veste. Ja. Ja, ali tak je skut, ali je lik, najlepši skut. To bi vsaj, enostavno povedano, kaj se zvega, vidite, ali tukaj je lovino, nišče. Ja. Ali vidite? Ali vidite koga? Ne da. Vse je včasih tako, tako se prvi. Ja, pa tam bil se gore, ne? Tukaj pa ne. Ne. In tu sem hotel reči. Kaj če bi tu, ne samo povedano, naredil tako, da bi lahko ribe noter bili gore, pa bi ljudje prvi pa videli. Kaj ne bi lahko zdala, recimo, da bi videli, ki so lepo se stavili, da se plavajo na pomeru.
Mislim, a nije vse o temu, da se ne, delom potegne se pa recimo vse o temu, recimo, da je neka lepa zgradba in tako naprej. Ali tu je tudi arhitektura, veste? Tu je tudi fina arhitektura. Pomeni se lepi, da zdaj si spasno. Mislim, to so zelo lepe ribe. Jaz ne bom nikjer pozabil, ko sem razpelal tam gor v Celje. Mislim, da je bilo pri Celju, da je bilo. In je bila tista voda, ko je prav šole, grn sem razpelal. In je vsem ti, je bila tisti potek in tisto potrbi, in ima sem. Vem ti, ali sem jele, ali se da ti potrbi, da se potrbi. Vam povem, po pet sil, ne vem, so da imate zapravo, mislim, da se mi bodo zapravo, ko da pravite. Tudi da ne se izpomnim, da se leta ljudi, da je strašno kar ne ve, da se ljudi ljudi. Ja. Sej mi ne le moram tako, sej dovolj, da sem slava, ne kar pa bi je v vodni video, da je zapravo, ne mislim.
ampak bom popravil svojim sezor na bolje. Vse si vedno, kaj ga počutila, recimo, je bilo vedno kakšna parijska salama, pa sve kruh, najboljši na svetu, tam se čuke, ja, ta pa druga. Ti si dobil, Jugoslavije ti je bilo, recimo si dobil, recimo, so me kmetijske prehrambene izdelke, pa si je bil zelo na nivoju, za mene vprašal. Ja. No, ena taka malenko se pa tudi manjkala. Ampak drugače, kot da bi pa kdo odlako te omrl, pa kdo ni to. Ni bilo potrebe. Ja. Ne, mislim, bilo jaz, tukaj je bilo urejen. Ja. Za te stvari, zato si bila Slovenija. Tam dol, pa ne vem, kako ti verjetno ni bilo. Se to se nas. Ne, je bilo mi to pa ni. Rebe, da če se to pomajo, se morajo tudi, recimo, v primerjavi, da so primerjali plate, jaz se spomnim. Ja. Da so bile veliko više plate, da so bile dole, recimo. Ne? Ja. To bo tam bilo pa cenje. Tako da vsi so nekako dobro živeli. Ti gre zdaj pa kam? Ja, jaz sem pa zdaj na Krko. Ne. Pohod. Kje? Na vas krmo. A tam imaš se? Ja, tam sem se predstavljil. A, tam bo? Stav. Ja, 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 stav. Tukaj. Ja. A, tuk se sem. Ja. Ja, kar zvodil, je to. Ja. Se vedno mi je to. Ja, jaz sem bil na to, ki je tako naveren. Jo. Zame, da si življenje stane. Ja, jaz se, pač, jaz se tu jaz, mislim, tu jaz. Zdaj je tako. Stale je po vaša stane, pa ne? Dobre. Ej, ti pa se spod po druge. Zdaj je tako, mislim, to. Tam ti gre še malo, ima še, še za pol urce, ko je. Še. Ajde, se vidimo. Lep večer, hvala lepo. Enako, za sprehod. Za sprehod tudi. Lep sprehod, pravilo. Za sprehod tudi, in jaz se bom, da sem ti prijatelj. O, Marija. Tudi z vašimi čerkami, z vašim sinom. Tako. Tako. Lep večer. Čau, čau. Naslednje.